Prijazen decembrski pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci lokalnega programa TV Studia Bistrica. Torej, tudi formalno smo dobili oblast na lokalni ravni. Na svoji konstitutivni seji se je namreč sestal novi bistriški občinski svet. Članom občinskega parlamenta seveda želimo, da bi bili pri svojem delu v naslednjih 4 letih kar se da uspešni in konstruktivni. Konec koncev smo jih zato tudi izvolili. Sicer pa nas je v decembru že obiskal prvi sivolasi mož. Upamo, da brez parkljev. Poleg miklavževanja vam tokrat ponujamo še nekaj drugih novic. Prihod Miklavža s spremstvom. Koncert Big Banda Slovenska Bistrica. 4. obletnica podelitve listine Občina po meri invalidov. Z miklavževanjem so se v sredo 5. decembra začele prireditve Veselega decembra 2018 v Slovenski Bistrici, ki ga organizirata Razvojno-informacijski center Slovenska Bistrica in Zavod za kulturo Slovenska Bistrica. Na notranjem dvorišču Bistriškega gradu je najmlajše obiskal Sveti Miklavž s svojim spremstvom. V kulturnem programu sta nastopila plesna skupina in otroški pevski zbor 4. in 5. razredov osnovne šole Pohorskega odreda. Ob tej priložnosti so odprli tudi Božičkovo pošto. Big Band Slovenska Bistrica je v sodelovanju z Zavodom za kulturo Slovenska Bistrica v četrtek 6. decembra v športni dvorani Srednje šole Slovenska Bistrica izvedel tradicionalni Miklavžev koncert. Kot gostje so nastopili zbora osnovne šole Pohorskega odreda in druge osnovne šole Slovenska Bistrica, folklorne skupine Kut Alojz Avžner Zgornja Lužnica,
Klasje kot Štefan Romih Črešnjevec in kot Oton Župančič Tinje ter Teja Pančič, Tomi Baron in Oktet Planika. Ti bil, obhodiš ti vsi svet, je lepša dežela še kje, kot naša, kjer sem doma, je vetrič veselo zapel, prelepo je rek sveta in takih lepot pri našem je tule, kjer sem doma. Osnovna šola pohorskega odreda Slovenska Bistrica je v ponedeljek 10. decembra pripravila v športni dvorani v Slovenski Bistrici tradicionalno dobrodelno prireditev. V kulturnem programu so se predstavili učenci in učenke šole, šolski pevski zbori so zapeli tudi venček božičnih pesmi.
Gostja večera je bila pevka Anabel. Dej pokliči me, če boš imel dan, čas za kavo spijeva. Besedo ali dve izmenjava, se poljubiva, morda pa. Navdihne me spet in spet in spet. Od nekdaj bi rad, da več se zgodi, da bi me objel, preden zaspim. Kaj zgodilo bi se, če poskusiva? Kaj zgodilo bi se, če poskusiva? Dej pokliči me, če boš imel dan, čas za kavo spijeva. Besedo ali dve izmenjava, se poljubiva, morda pa. Evo ga, zdaj pa, da vas slišim, kako vsi ploskate. Pa en aplavz za plesalke. 5, 6, 5, 6, 7. Dej pokliči me, če boš imel kdaj, čas za kavo spijeva. Besedo ali dve izmenjava, se poljubiva, morda pa. Društvo invalidov Črišnjevec, Občina Slovenska Bistrica in Svet za invalide Občine Slovenska Bistrica so ob Mednarodnem dnevu invalidov in 4. obletnici podelitve listine Občina po meri invalidov v ponedeljek 10. decembra v Viteški dvorani Bistriškega gradu pripravili svečano prireditev. Zbrane je uvodoma nagovoril Anton Kolar, predsednik Društva invalidov Črišnjevec, ki je poudaril, da bi lahko država še več naredila za invalide. Slavnostna govornica je bila Majda Erzar, sekretarka direktorata za invalide na Ministrstvo za delo in družino, socialne zadeve in enake možnosti. Geslo letošnjega Mednarodnega dneva invalidov je Skupaj gremo naprej. In to geslo se bo po zavezah ministrstva uresničevalo na področju invalidske politike tudi v prihodnje. Z 2 novima zakonoma Ministrstvo za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti sledi načelom Konvencije o pravicah invalidov, torej prizadevanje za čim bolj neodvisno, samostojno in kakovostno življenje invalidov. Posebej bi opozorila na zelo pomemben zakon, to je Zakon o socialnem vključevanju invalidov, ki nadomešča Zakon o družbenem varstvu duševno in telesno prizadetih oseb še iz leta 1983 in zaokroža zakonodajo na področju invalidskega varstva. Ključni cilj zakona je zagotavljanje neodvisnega življenja invalidov v skupnosti. S tem zakonom se širi krog invalidov, ki dobijo pravice po tem zakonu. Poleg oseb z zmerno, težjo in težko motnjo v duševnem razvoju in najtežje gibalno oviranih oseb bodo sedaj upravičene še osebe z avtističnimi motnjami, osebe z zmerno do hudo možgansko poškodbo ali okvaro in gluho-slepe osebe. S širjenjem kroga upravičencev se bo število oseb s statusom invalida po novem povečalo na cirka 7000 ljudi. S 1. januarjem 2019 pa se prične uporabljati tudi Zakon o osebni asistenci. Osebna asistenca se v Sloveniji sicer izvaja že vrsto let, vendar se je do sedaj sofinancirala preko programov ministrstva. S sprejetjem zakona je osebna asistenca postala zakonska pravica. S
tem postavljamo v središče uporabnika in na ta način uresničujemo tudi enega temeljnih ciljev Konvencije o pravicah invalidov. V Sloveniji se z nazivom občina po meri invalidov lahko pohvali že kar lepo število občin. Prejem listine pomeni priznanje občini, ki v svojem delovanju upošteva različnost potreb vseh svojih občanov. To pomeni, da načrtno razvija, spodbuja povezano delovanje različnih družbenih dejavnikov in realizira dejavnosti in ukrepe, ki bistveno prispevajo tudi k večji kvaliteti osebnega življenja vseh invalidov in njihovih družin. Občina po meri invalidov je tista, ki ustvarja možnosti za njihovo socialno vključenost in aktivno udeležbo v družbenem življenju. Zato projekt Zveze delovnih invalidov Slovenije, občina po meri invalidov, v resnici pomeni uresničevanje Konvencije o pravicah invalidov oziroma je primer dobre prakse tudi v širšem svetovnem merilu. Želimo si, da bi v prihodnje vašemu zgledu sledilo še več občin, ki bi upoštevali različnost potreb vseh svojih občanov in bi načrtno razvijale in spodbujale povezano delovanje različnih družbenih dejavnikov, ki bodo bistveno prispevali tudi k večji kvaliteti osebnega življenja vseh invalidov in njihovih družin. Občina po meri invalidov je tista, ki ustvarja možnosti za njihovo socialno vključenost in aktivno udeležbo v družbenem življenju. Na koncu se še enkrat iskreno zahvaljujem vsem, ki ste kot prostovoljke in prostovoljci sodelujete v invalidskih organizacijah. Iskrene čestitke o praznovanju vsem invalidov, županom in ostalim, ki se trudite za prijazno življenje invalidov v občini Slovenska Bistrica. Prireditve sta se udeležila tudi dr. Ivan Žagar, župan občine Slovenska Bistrica, in Žarko Furman, predsednik sveta za invalide občine Slovenska Bistrica. Invalidske organizacije so se ob druženju sprostile tudi ob kulturnem programu. Sicer pa je bila v dvorani nameščena indukcijska zanka. Poskrbeli so tudi za tolmačenje v slovenski znakovni jezik.
Policisti Policijske postaje Slovenska Bistrica so ta teden zabeležili naslednje dogodke in pojave. V okviru preiskovanja kaznivih dejanj so obravnavali 2 kaznivi dejanji velike tatvine, 3 kazniva dejanja tatvine, kaznivo dejanje hude telesne poškodbe, 4 kazniva dejanja poškodovanja tuje stvari in kaznivo dejanje zatajitve. Zgornja Polskava. Storilec je vlomil v garažne prostore, vendar ni odtujil ničesar, pač pa je pri vlomu povzročil za približno 1000 evrov škode. Slovenska Bistrica. Neznani storilec je na mreži skladišča enega od trgovskih centrov povzročil za 600 evrov materialne škode. Na enem izmed parkirišč stanovanjskega bloka je neznani storilec poškodoval osebno vozilo in povzročil za 200 evrov materialne škode. Spodnja Nova vas. Neznani storilec je na traktorju razbil sprednje vetrobransko steklo, s čimer je na traktorju nastala škoda v višini približno 500 evrov. S področja prometne varnosti so policisti obravnavali 11 prometnih nesreč. V 5 primerih so odstopili od ogleda kraja, v 3 primerih so nesrečo zaključili z uradnim zaznamkom. V enem primeru je bil izdan plačilni nalog, v 2 primerih pa je bil podan obdolžilni predlog na Okrajno sodišče Maribor. Zaradi kršitev cestno-prometnih predpisov je bilo izdanih 45 plačilnih nalogov, ob tem so bila začasno odvzeta tudi 4 vozniška dovoljenja. Zaradi kršitev javnega reda in miru je bilo opravljenih 6 intervencij, in sicer 4 intervencije v zasebnih prostorih ter 2 intervenciji na javnem kraju. Ob tem so policisti obravnavali še eno delovno nezgodo, dimniški požar in prekršek s področja uživanja in preprodaje prepovedanih drog. Policisti Policijske postaje Slovenska Bistrica bodo v času od 10. do 16. decembra izvajali poostren nadzor nad psihofizičnim stanjem voznikov. S tem obvestilom tudi zaključujemo tokratno tedensko informativno oddajo Bistriški tednik. Skratka, previdno na cesti in seveda za volanom in vse dobro do prihodnjič.